Ja, jaz želim vsem poslušalcem, poslušalkam Radija Študent, še posebej študentom, študentkam, da bi imeli mirne praznike, da seveda naj študirajo, koliko je potrebno, glede na obveznosti v januarju naslednjih mesecih. Predvsem pa jim želim, da bi leto 2008 bilo, oziroma vam želim, da bi bilo leto 2008 čim bolj uspešno v vaših, pač predvsem osebnih življenjih. Na tem političnem polju pa verjamem, da bo leto 2008 prelomno leto. Konec leta smo dobili novega predsednika republike in verjamem, da bo v naslednjem letu mogoče tudi preokreniti Slovenijo na bolje. To ne bo več sproščena Slovenija samo za nekatere, ampak da bo to Slovenija, v kateri bo vedro in zanimivo živeti za vse, še posebej za vas, ki kot študentje vsi des postavljate pogoje za čim bolj normalno življenje v prihodnosti in to je pač moja želja. Lep dan. In seveda tudi vam, Erik, srečno. 2-8.